Hej, hej, Hana tukaj. Tako, pred nami je krajša 10-minutna vadba za celo telo. Simple. 10 vaj, 10 minut in delamo jih skupaj. Ker skupaj zmoremo. Kot vadbeni pripomoček bomo pri teh vajah uporabili žogo, tako da jo imejte nekje v svoji bližini. Če ste pripravljeni, lahko z vadbenim programom kar začnemo. 10 minut začnemo odštevati zdaj. Glavo ohranjamo v podaljšku trupa in hkrati s pogledom sledimo zasuku. Ves čas se koncentriramo na trebušne mišice. Pomembno je, da z nogo stopimo ravno prav daleč nazaj in se nato s kolenom previdno približamo tlom. Pogled je ves čas usmerjen naprej. Najprej natnemo trebušne in zadnjične mišice in šele potem hkrati dvignemo v zrak roko in nasprotno nogo. Roke in noge ne dvigujemo previsoko. Dlani postavimo širše od ramen in v liniji prsi. Napnemo celo telo in se kontrolirano spustimo proti tlom. Poskakujemo lahkotno in bolj po sprednjem delu stopala. Za povečanje intenzivnosti lahko noge dvigujemo višje. To make you mine.
Pred začetkom najprej zavestno napnemo trebušne mišice. Dvignemo se tako visoko, kot ta trenutek zmoremo. Obrnemo rahlo navzven in v to smer pri spustu usmerimo tudi kolena. Po počepu se dvignemo res visoko na prste. Pozorni smo na predhodno aktivacijo trebušnih in zadnjičnih mišic in šele na to na dvig. Raje naredimo nižji, kontroliran gib in z nogo ne zamahujmo previsoko. Najpomembnejše je, da imamo ves čas celo telo napeto in čvrsto. Glavo ohranjamo v podaljšku trupa. Koleno poskušamo dvigniti tako visoko, kot nam dopušča gibljivost in hkrati zavestno napnemo trebušne mišice. Če želimo, lahko vajo delamo hitreje in bolj dinamično. Pa smo.
teh le 10 minut je minilo čisto prehitro. Če se vam je zdelo tole malo premalo in si želite z vajami nadaljevati, potem skočite še na preostale vaje, ki smo jih za vas pripravilo z Anžetom. Drugače pa se vidimo jutri, tokrat z 20-minutnim programom. Ste za? Ne pozabite pa se še subscribe-at na naš kanal. Se vidimo!